Sevanje gama je neke vrste svetloba. Je pač elektromagnetno valovanje, podobno kot vidna svetloba, samo da ima višjo energijo oziroma krajšo valovno dolžino. S prostimi očmi ga ne moremo videti, zato potrebujemo posebne naprave. In tudi, ker to sevanje gama ne pride skozi Zemljino atmosfero, moramo zato, če hočemo detektirati sevanje gama, ki prihaja iz vesolja, poslati nad ozračje sonde. Recimo zdaj trenutno imamo več satelitov, na primer satelit Swift in pa satelit Fermi, sta zelo pomembna za nas, recimo, ki proučujemo izbruhe sevanja gama. Izbruhi sevanja gama so najmočnejše znane eksplozije v vesolju, trajajo recimo od delčka sekunde do recimo 100 sekund, nekaj 100 sekund. Energija, ki se v tem času sprosti, je pa taka, kot če bo naše Sonce oddalo v celem svojem življenju, se pravi v 10 milijardah let. Proučevanje izbruhov sevanja gama je pomembno z večjih vidikov. Recimo za samo astronomijo in astrofiziko je pomembno zato, ker nam pove nekaj o življenjski poti zvezd. Se pravi, zanima nas, katere zvezde končajo svoje življenje v obliki takih eksplozij. Potem nas zanima, recimo, lahko nam povejo tudi o tem delu galaksij, kjer nastajajo ti izbruhi, se pravi, v kakšnem okolju se zgodijo. In ker so tako močni, se pravi, jih vidimo zelo daleč nazaj v preteklost in nam pomagajo, da proučujemo vesolje, kakšno je bilo takrat. Se pravi, gledamo nekako res v zgodovino vesolja, vse do tistih prvih zvezd v vesolju, ko so nastale. So pa tudi širše pomembni za fiziko, ker so to pojavi, ki se zgodijo v zelo močnem gravitacijskem polju, tudi zelo močno magnetno polje je prisotno. Hitrosti, ki jih dosega snov pri teh izbruhih, so praktično zelo, zelo blizu svetlobni hitrosti. Delci, ki nastajajo, imajo visoke energije. Tako da nam to pomaga proučevati fizikalne zakone v takih pogojih fizikalnih, ki jih na Zemlji nikakor ne moremo ustvariti. Opazovanje izbruhov sevanja gama tipično poteka tako, da najprej satelit, ponavadi je to satelit Swift, zazna tak izbruh. No, in ko Swift zazna tak izbruh, tak dogodek, potem zelo hitro, natančno določi lokacijo, smer neba, iz katere je prišlo to sevanje, in sporoči to na Zemljo. Tako da potem recimo v naši skupini uporabljamo tak robotski teleskop Liverpool, ki stoji na Kanarskem otoku La Palma, da potem opazujemo tisti del neba, kjer se je zgodil izbruh, tudi v vidni svetlobi. Ker tipično samo sevanje gama ugasne recimo v delčku sekunde ali pa mogoče traja tam nekaj 100 sekund, potem pa začne prihajati iz tistega dela, iz tiste točke na nebu, tudi druga vrsta svetlobe, recimo rentgenska, ultravijolična in pa tudi vidna svetloba. In to temu rečemo potem recimo optični zasij in opazujemo s teleskopom. In ta svetloba potem sčasoma nekako pada, ampak lahko jo opazujemo tipično nekaj ur ali pa celo nekaj dni. No, in s tem opazovanjem te svetlobe lahko potem več izvemo o sami eksploziji, o okolici, o mehanizmu eksplozije. In recimo tudi lahko izvemo take stvari, kot a je bilo prisotno magnetno polje v tej eksploziji, kako pomembno je magnetno polje v tej eksploziji. Recimo to je taka recimo rdeča nit raziskav, ki jih naša skupina dela, je to, da nas zanima ta vloga magnetnega polja. In zato smo razvili poseben inštrument, polarimeter Ringo, mu rečemo, ki smo ga dali na ta teleskop Liverpool. In zdaj z njim lahko že v bistvu nekaj minut potem, ko se tak dogodek zgodi, ko ga satelit zazna, mi čez nekaj minut že opazujemo in merimo polarizacijo svetlobe, ki pride do nas. Ne? Ker ta polarizacija je potem večja, ker polarizacija nam pove, da je prisotno močno magnetno polje in da je to magnetno polje urejeno. Kakšna je vloga magnetnega polja, nam pomaga razumeti, kakšen je sploh mehanizem teh eksplozij. Ne? Ali je to, kaj poganja eksplozijo in kako nastane svetloba, ki jo mi vidimo. Ena takih velikih tem, ne, za katero so vsi nekako verjeli, da obstaja, ampak niso verjeli, da bo kdaj res izmerjeno, so bili gravitacijski valovi. Ne, to je bilo zdaj neposredno detektirano pred enim letom in to je pač en tak velik dogodek. Zdaj, med temi velikimi ugankami vesolja, po mojem mnenju najbolj seveda izstopata dve stvari, ne, temna snov in pa temna energija. In temna energija in temna snov sta povezane s tem
kakšna usoda čaka vesolje. Seveda tudi neposredno na nas, na človeštvo, na Zemlji nima zdaj nekega velikega vpliva, ker se bo to seveda dogajalo v zelo, zelo daljni prihodnosti. Ampak se mi pa zdi, da pač nas ljudi vedno taka vprašanja zanimajo, ne? In vznemirjajo naš položaj v vesolju, naša vloga, potem prihodnost vesolja, tudi nastanek vesolja, ne, je bilo včasih zelo tako zanimivo vprašanje, ker vsaka kultura, vsako ljudstvo je imelo neko svojo zgodbo, nek svoj mit, ne. Zdaj smo nekako, se nam zdi to, razumemo s pomočjo te teorije velikega poka, zdaj nas pa bolj mogoče vznemirja prihodnost vesolja.